Pa deše, enga, no! Babi, ne moram, no! Sedam sam i že, pa še goveja juha, pa pečenko, pa ten stan krompir. Pa še mafini so v pečici. Sem donotr borovnice, pa še čokolado. Dedi, ne moram še mafinov, no? Ja, kdaj jih pa boš? Pa boš toliko stara, kaj jaz jih ne boš več smela. Što je moraš uživati? Babi, a mi jih lov za sabo zapakiraš? Bi jih z veseljem, če bi mi nekdo vrnil ta prvere. Ti jih bom dala v folijo. Ti, kako pa misliš, kaj praznovati svoj rojsen dan? Nimam pojma. Bo velik žur, a? Ne, nobenega žura ne bo. Kaj? Kako ne bo žura? Jaz sem si kupila nov kostim. Ja, pa meni te 18, ki niso nič posebenega, no, pa žuri mi itak niso cool. Ampak jaz sem se pa tako veselila. Ja, jaz se ne spomnim, kdaj sva bila nazadnje na kakšnem dobrem žuru. Ja, pa a nista bila lih prejšen teden na 90-ki od tvoje tete Pavle? Jaz govorim o dobrem žuru. Teta Pavla je zaspala med tem, ko smo je peli vse najboljše. Govorim o žuru, kjer je glasna muska, pa kakšne dobre droge. Dedi! Dedi, dedi, zdaj je dedi, včasih je bil pa prava žival. Babi! Se spomneš žurke za svoj 18. rojstni dan? Če si se ga napil, potem se mi pa irokezo pobruhal. Babi, ti si imela irokezo? Ja, to je bil ta prav punk, ne pa ti pusi alternativci zdaj. Babi, kako pa govoriš? A se ti spomneš svoje 18-letnice? Kaj sva imela trojčka z Marijano? O, dedi, pa seveda se spomnim. Kje je Marijana zdaj? Upam, da je v redu. Ja, v smrtnicah je še ni bilo. Vsak dan pogledam. A bejš, a prav toliko te zanima Marijana, da kar vsak dan pogledaš? Ja, no, uč vržem, no. Da nam jaz kakšen uč vrgla na soseda Braneta. Lahko mu pa še koliko vržeš, kad se ga mora lih zamenati. Okej, okej. Bom naredila ta žur, ampak pod pogojem, da ne bo nobenih drog. Okej? Okej, nobenih drog. Pa noben ne bo bruhal. Pa noben ne bo bruhal. Pa noben ne bo Marijane klical. Dedino.